Na velikonočno soboto poteka blagoslov velikonočnih jedil, pa smo se tudi mi odločili, da gremo pogledat tukaj do Mariborske stolne cerkve, kako to poteka. Slavljamo meso. O Bog, po svojem služabniku Mojzesu, si preševanju svojega ljudstva i sužnosti, ukazao jesti velikonočno jagnjem, pod podobo našega gospoda Jezusa Kristusa. Blagoslovi to meso i ga želimo uživati ve Tvojo hvalo, postajenju našega gospoda Jezusa Kristusa, ki s Teboj živi in kraljuje vekomaje. Blagoslov pirhov, samogončni Bog, prosimo Te, blagoslovite pirhe, ne bodo zdrava je Tvoje vernikom, ki bodo uživali in ti zahvaljevali zaradi stajenja Kristusa, ki živi in kraljuje vekomaje. Blagoslov kruha, gospod Jezus, živi kruh večnega življenja, blagoslovi ta kruh, kako si blagoslovil 5 hlebov v puščavi, po njem naj prejmejo Tvoje verniki dušno in telesno zdravje in se veselijo Tvojega vstajenja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Blagoslov hrena, blagoslovil Bog ta hren, ko bomo okusili njegovo ostrino, naj se spomnimo, da je Kristusovo trpljenje cena našega odrešenja. To prosimo po Kristusu, našem gospodu. Velikonočna jedila pokrobimo z blagoslovljeno vodom, ki nas vedno znova spominja krsta, in pogadimo s kadilom, ki je vedno znamenje Božje navzočnosti in presežnosti. Katera jedila ste prinesli danes na blagoslov? To, kar se nosi, se pravi meso, kruh, pirhe, hren, pa potica. Ha, potem to je za jutri. Jutri verjetno pride družina. Jutri pride družina, tako je. Popoldne pridejo mlada družina z otroci, da so tudi deležni tega velikonočnega blagoslova. Zdaj pa nesem sama to, kar pač je. Kaj pa vam pomeni ta praznik? Ogromno. Kaj si prinesla danes na blagoslov? Jajčka, pa malo šunkice, pa rožice. Jer sem bil mali vinogradnik, malo vina. Vse, kaj je potrebno. Kaj je potrebno? Šunka, hren, jajca, kruh, pa še malo sadja, malo vse. Vse. Kdaj boste pogrnili mizo? Jutri zjutraj. Kaj pa vam pomeni ta praznik? Veliko. Želimo vam vesele, blagoslovljene in prijetne velikonočne praznike, vsem ljubiteljem šunke, jajčk, potice in hrena, pa dober tek.